Če bi iz Evangelija odstranili uboštvo, ne bi bilo mogoče razumeti Jezusovega sporočila. Tako je zatrdil papež Frančišek, ko je zjutraj maševal v kapeli doma svete Marte. Homilijo je posvetil prav nasprotju med bogastvom in uboštvom. Sveti Pavel je v Korintu organiziral nabirko za cerkev v Jeruzalemu, ki je takrat živela težke trenutke uboštva. Izhajajoč iz prvega berila, ki opisuje ta dogodek, je papež najprej poudaril, da je tako danes kot takrat uboštvo beseda, ki vidno spravi v zadrego. Pogosto se sliši, da duhovniki, škofje, kristjani, redovnice preveč govorijo o uboštvu, kot da bi bili nekoliko komunisti, je dodal sveti oče. Pa vendar je prav uboštvo v središču Evangelija in brez njega ne bi o Jezusovem sporočilu razumeli ničesar. Ko je apostol Pavel pisal v cerkvi v Korintu, je opredelil tudi resnično bogastvo. Tamkajšnjim vernikom je dejal, da so bogati v veri, besedi, spoznanju, v vsakršni gorečnosti in ljubezni. Tako jih je spodbudil, naj bodo, kakor so bogati, širokosrčni tudi v tistem velikodušnem delu nabirke. Kdor ima v srcu veliko bogastva, gorečnost, ljubezen, Božjo besedo, poznavanje Boga, naj dela tako, da bo to bogastvo doseglo tudi žepe. Questa è una regola d'oro, quando la fede non arriva alle tasche. To je zlato pravilo. Kadar vera ne doseže žepov, ni prava vera. Papež je pojasnil, da v tem Pavlovem zlatem pravilu vidimo nasprotje med bogastvom in uboštvom. Cerkev v Jeruzalemu je bila v ekonomskih težavah, a je bila vseeno bogata, ker je imela zaklad evangelskega oznanila. In ta cerkev, ki je bila uboga, je z evangelskim oznanilom obogatila cerkev v Korintu. Dala je bogastvo evangelija. Pavel je Korinčanom tako dejal, da so oni, ki so bogati ekonomsko in so bogati v mnogih stvarih, prej bili ubogi, saj so bili brez oznanila evangelija. A prav tako so oni obogatili cerkev v Jeruzalemu, saj so razširili Božje ljudstvo. Iz uboštva pride bogastvo, je pristavil papež Frančišek.